Proračuna sta bila deležna razprave, Franc Škufca in Dušan Papež, oba z Liste za razvoj suhe krajine, sta med drugim opozorila na to, da bi bilo več denarja treba nameniti industrijskim conam v občini. Izpostavila sta nujnost nakupa kombija za osnovno šolo Prevole, prav tako, da je premalo denarja za šport, mladino in kulturo. Letošnji osrednji projekt je sicer, podobno kot zadnja leta, suhokranski vodovod. In tudi v samem proračunu za 2019 je namenjeno največ sredstev za dokončanje primarnega voda v občini Žužemberk. Gradnjo morajo zaključiti do 30. junija, ta del pa mora biti plačan še letos. Župani vključenih občin se bodo sicer v nadaljevanju s pristojnim ministrstvom pogajali še za sofinanciranje sekundarnih vodov, a o tem bo več znanega čez čas. Letos je predvidena tudi cesta iz Srednjega Lipovca na Podlipo. To je v bistvu v naši občini sedaj najslabša cesta prevozna in se že dogovarjamo za pridobitev soglasij za odkup zemljišč, da lahko to cesto rekonstruiramo in da vaščanom Podlipe zagotovimo varno in pa sodobno pot. Proračun za leto 2020 pa zajema več naložb. To so druga faza skozi dvor, potem je dolga vas rekonstrukcije ceste in pa seveda začne se odplačevati kredit za vrtec, ki ga zaključujemo v tem letu. Za cesto skozi dvor je bilo sicer že ob lanskem odprtju prenovljenega dela rečeno, da se bo obnova začela čim prej, a se to očitno pred letom 2020 ne bo zgodilo. In bi radi tudi v tem letu že vse dokumentacije pripravili, če bo pa možno, pa seveda tudi izpeljali in naredili pločnike, javno razsvetljavo in pa sodobno cesto, da je lahko varna za promet. Svetniki so proračuna v prvem branju potrdili, zdaj pa imajo približno mesec dni časa za amandmaje, potem pa bo na vrsti drugo branje in dokončna odločitev o obeh proračunih.